Tokrat bomo govorili o ledvičnih kamnih in težavah, ki ti povzročajo. V studiju pozdravljam gospoda Roberta Trčelja iz Farmedike. Pozdravljeni. Ja, lepo zdrav. Zakaj nastanejo sploh ledvični kamni? Ja, dejavnikov je kar nekaj. Presnovne motne so lahko ene od njih. Skratka, v tem primeru je več kalcijevih soli v seču, ki kristalizirajo. Potem je seveda tudi dehidracija po letnem času, seveda pijemo manj in seveda takrat lahko tvorimo bolj te kristale, ki se obarjajo v večje kamne. Lahko gre seveda tudi za odtočne motne, to je značilno za moške, kjer seveda povečana prostata lahko otežuje izločanje urina in s tem olajša kristalizacijo. Ne? Pri določenih vrstah kamnov gre lahko tudi za vzrok kronično okužbo sečil, kjer se povzročajo potem take kristali. Lahko pa gre seveda tudi za klasično, nekoliko spremenjeno prehranjevanje, več beljakovin, premalo vlaknin. Skratka, razlogov je veliko, nekateri so tudi dedni in tam nekje 40% ljudi, ki imajo ledvične kamne, jih imajo, kot jim rečemo, v družini. Kakšne težave se povzročajo? No, največkrat so te boleče ledvične kolike, to pomeni, ko kamen prične potovati iz ledvice po sečovodu, takrat seveda prihaja do teh krčevitih bolečin, ki so neprijetne in seveda v takem primeru je treba bodi si pomagati na takšen ali drugačen način. Včasih pa seveda preprosto odtočne motne, kjer seveda pretok urina ni tako, kot bi moral biti, ker je seveda kamen stoji na poti. Kako nam pri lajšanju oziroma zdravljenju teh težav pomagajo te nove kapsule Rovatinex? Rovatinex je zdravilo, ki ima pomemben učinek na raztapljanje, lažje razpadanje in predvsem lažje izločanje kamnov. Ima tri ključne učinke, oziroma mehanizme, je diuretik, to pomeni, da lažje splaknemo kristale, oziroma pesek, delce kamnov, oziroma te kamne, ki jih sami spontano izločamo, lažje iz sečil. Je spazmolitik, to pomeni, da popušča te krčavite, neprijetne, boleče kolike, ne, ki se pojavljajo. In tretji učinek je zelo pomemben, zboljša topnost kalcijevih soli v urinu, kar pomeni, da je tudi primeren za preventivo pred ponovnim oblikovanjem kristalov, ki se obarjajo lahko v večje pesek oziroma kamne. Na ta način preventivno delujemo. In kako naj bi uporabljali kapsule Rovatinex? No, običajno nekje vsaj 14 dni, da te težave minejo, lahko tudi dlje časa, predvsem takrat, ko smo enkrat imeli dropitev kamnov, da jih lažje izločimo, ali pa preventivno, običajno govorimo enkrat na 3 mesece pa eno škatlico Rovatinexa, zato da dejansko lažje izločimo vse kristale, ki se med tem tvorijo. In kje so kapsule Rovatinex na voljo? Ja, na voljo so brez recepta v lekarnah. Uporabljamo jih seveda šele takrat, ko vemo, da imamo res težave z ledvičnimi kamni. Najlepša hvala za obisk v studiju. Za več informacij o zdravilu za ledvične kamne Rovatinex lahko pokličete na telefonsko številko 01 524 02 16. Ne jemljite zdravila, dokler vam zdravnik ne postavi diagnoze, da imate težave z ledvičnimi kamni. Pred uporabo natančno preberite navodilo o tveganju ali neželenih učinkih, se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom.